Tokrat v občinskem informatorju. V Slovenski Bistrici redno razkužujejo javne površine. Ministrstvo za delo poziva svojcem, da oskrbovance domov za starejše vzamejo v domačo skrbo. Glavni izzivi pouka na daljavo v osnovnih in srednjih šolah. Stanje v občini Lovrenc na Pohorju in novi preventivni ukrepi. V Rušah zniknila pobuda za šivanje higijenskih obraznih mask. Lepo pozdravljeni. Nekatere občine so se v nizu ukrepov, ki so jih sprejeli za zamejevanje širitve okužbe novega koronavirusa, odločili tudi za razkuževanje javnih površin. Denimo tudi v občini Slovenska Bistrica. To izvajajo redno in sicer tako z vozilom, s pomočjo katerega razkužujejo tla in pločnike, kot tudi ročno, ko delavec razkuži klopi, stikala za semaforje, bankomate, parkomate, koše za smeti. Razkužujejo tudi na pokopališču in vhode javnih zgrad ter drugod, kjer bi lahko prišlo do stika z virusom. V Slovenski Bistrici so se odločili za razkuževanje javnih površin, čeprav so na NIJZ dejali, da taki ukrepi niso nujni. A prvi mož komunale Slovenska Bistrica izpostavlja koristnost tega. Družbi ocenijo, da je smiselno iti izvajanje tega ukrepa, saj z dezinfekcijo, ki jo trenutno izvedemo na vseh javnih površinah, to se pravi po vseh pločnikih, vseh prehodih za pešce, na parkiriščih, ki so vlasti občine Slovenska Bistrica in vse posod tam, kjer mi izvajamo gospodarsko javno službo, tudi na pokopališčih, smo se odločili za ta ukrep. Gre za dezinfekcijsko sredstvo, ki se uporablja, ga tako uporabljamo v družbi že pri ostalih zadevah, predvsem na vodooskrbo in jaz ocenjujem, da se s tem izvede sicer kratkotrajna dezinfekcija, ampak vsaka dezinfekcija je boljša kot nič. Dezinfekcijo izvajajo 2 do 3krat tedensko, tako bo ostalo do nadaljnjega, dokler bodo trajali vsi drugi preventivni ukrepi. Kljub temu, da je opaziti bistveno manjše število ljudi v mestu in na vseh javnih površinah, razkužujemo tako klopce, tako tipke za semaforje, tako tudi del bankomato in vse posod tam, kjer ocenjujemo, da je večje tveganje do prenosa teh vseh nalezljivih bolezni. Razkužujejo pa glede na prioritetni vrstni red, najprej tam, kjer je večja frekvenca ljudi, nato pa še vse ostalo. Najprej seveda razkužujemo tiste dele, za katere menimo, da je največja frekvenca, to so tipke za pri semaforjih, pa parkomati in tako naprej, kjer je največja frekvenca pešcev. Seveda nadaljujemo pa z tistimi deli, kjer je pa večja frekvenca potem tudi samega gibanja ljudi, kot je recimo so večstanovanski objekti, pred vhodi vsem večstanovanski objekte in pa seveda v okviru našega podjetja tudi razkužujemo sama stopnišča oziroma skupne prostore tistih stavb, v katera so v upravljanju našega podjetja. Večkrat tudi praznijo in čistijo koše za smeti. Imamo 150 košev za smeti, ki jih dnevno, ponavadi dnevno čistimo, zdaj v teh razmerah pa tudi po 2krat dnevno in tako onemogočimo kakršnokoli možnost ali pa vsaj začetek širjenja kakršnegakoli virusa iz smeti. Seveda vemo, da so to tiste točke, kjer so najbolj na udaru. Poskrbeli pa so tudi za varnost svojih delavcev, tako da imajo drugačno organizacijo dela in ustrezna zaščitna sredstva. V podjetju več ukrepov, zaščitne maske, zaščitna sredstva, očala, seveda pajaci in tako naprej. Pomemben ukrep je tudi to, da prihajajo na delo v 15-minutnih intervalih, torej da se ne srečajo med sabo. Če ni nujno potrebno, nista več kot dva v ekipi, torej nekako smo razporedili te ekipe na samo enega delavca in tako zmanjšali možnost kakršnekoli okužbe. Opažajo pad, a ima njihovo delo tudi dober psihološki učinek na občane in občanke, saj jih ne samo opazujejo pri delu, ampak se mnogi zaradi tega na javnih površinah obnašajo na to bolj zaščitno in odgovorno. Na današnji novinarski konferenci vlade je Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti pozvalo svojce oskrbovancev v domovi za starejše, naj jih, če le mogoče, med epidemijo vzamejo v domačo oskrbo. Po današnjih dopodanskih podatkih je namreč okuženih v domovi za starejše 137 oskrbovancev in 30 zaposlenih, številke pa še naraščajo. Na današnji novinarski konferenci vlade so predstavili stanje v domovih za starejše, za katere velja, da so eno izmed možnih največjih žarišč. Zaposleni prihajajo na delo z zamikom, da se ne srečujejo v garderobah. Na vhodih se jim meri telesna temperatura,
in v primeru kakršnega koli odstopanja mora zaposleni takoj to povedati svojemu nadrejenemu, ki za to ugotovijo tudi vzrok. Poziv je bil dan tudi vsem pokretnim stanovalcem, da ne odhajajo iz domov, se lahko prenesejo okužbe med ostale sostanovalce, ki so najbolj ranljivi. V primeru, da stanovalci karkoli potrebujete, se obrnite na zaposlene. Izpostavila je, da podpirajo pobudo direktorja bolnišnice Golnik, da svojci vzamejo oskrbovance domov. S tem, da bi svojce zaprosili, da se tega lotijo z vso resnostjo in zavedanjem, da svojca, ki ga bodo vzeli domov, v času epidemije ne bo bilo mogoče sprejeti nazaj v dom. Naj povem primer iz doma, v katerem sem bila sama direktorica. Svojci so želeli z vsemi dobrimi nameni vzeti domov svojo mamo za čez vikend. Prišli so jo iskat v petek po kosilu. Na naše veliko presenečenje so jo pripeljali nazaj v petek do večerje, se pravi do šestih. Razlog je bil, da so svojci rekli, da je mama rekla, da želi iti domov. Zavedati se torej moramo, da stanovalcem domovi za starejše predstavljajo njihov dom. Zato prosimo vse svojce, ki se boste odločili, da vzamete domov svoje najbližje, da se z njimi pogovorite, da bodo tudi oni vedeli, da to pomeni, da ne grejo domov samo za 3 ure, ampak grejo domov mogoče za 2 tedna, 3 tedne ali celo več. Poudarila je, da je zdaj čas, da vsi sodelujejo. Ta namen je danes sklican tudi sestanek, ki ga je sklicalo Ministrstvo za zdravje, na katerem bodo prisotni tudi vsi koordinatorji, ki so se strani Ministrstva za zdravje določeni, da obiščejo domove iz primarne ravni in terciarne ravni, ter da jim pomagajo narediti načrt preprečevanja širjenja virusa COVID-19. Njihova prioriteta je, da v domovih s potrjeno okužbo poskušajo zajeziti širjenje virusa, prav tako pa bodo proučili poti prenosa in na podlagi ugotovitev poskušali preprečiti okužbe v domovih, kjer teh primerov še ni. Namen tega srečanja in namen vseh nas, ki smo vpeti v to, je najti najbolj optimalno rešitev v dani situaciji. Poudarila je še, da domovi za starostnike dobivajo zaščitno opremo na 3 dni za sprotno rabo, ne pa za delanje zalog. Osnovne šole v Sloveniji se soočajo z enim od največjih izzivov – organizacijo pouka na daljavo. Ne samo, da morajo učitelji prilagoditi tedenske priprave in podajanje snovi učencem preko spleta, elektronske pošte in drugače, precej večji izziv je zagotoviti učencem računalnike, dostop do interneta in možnosti za drugačno usvajanje šolske snovi. Ravnateljica osnovne šole Pohorskega odreda iz Slovenske Bistrice ob tem poudarja, naj starši svojim otrokom pomagajo pri premagovanju tehničnih ovir in naj jih ne priganjajo, obenem pa otrokom pustijo, da sami delajo svoje domače naloge. Poglejmo, kaj je še sporočila. Lep pozdrav iz Slovenske Bistrice. Smo pred osnovno šolo Pohorskega odreda v tem kraju. Stojimo torej na samem dvorišču osnovne šole, ki sameva. Tu ni pouka, ni učencev, so pa učiteljice in ravnateljica. Na nek način torej stoji učilna zidana, tokrat prazna. Povejte mi, s kakšnimi izzivi ste se pravzaprav soočili takrat, ko je bilo treba uvesti pouk na daljavo? Največji izziv je seveda organizacija pouka. Imamo 39 oddelkov, tako da smo se dogovorili, da nastopamo enotno in smo začeli z poukom na daljavo v sredo 18. marca, najprej z ponavljanjem, tako da smo poslali gradivo za učence po kanalu e-asistenta in pa na spletno stran. V naslednjem tednu smo potem nadaljevali še v spletnih učilnicah, vendar je v vseh kanalih in spletni učilnici in pa na spletni strani šole enako gradivo od 1. do 9. razreda. Namreč mi imamo še podružnico, Zgornja Lužnica, tako da delujemo enotno in poučujejo učitelji nadaljavo od doma,
po vseh kanalih. Tako da največji izziv je pa v bistvu, če res pride vse do vseh učencev, ker jih je 870. Ravno to je velik izziv, hkrati pa zagotovo niti učitelji, niti učenci niso bili vajeni pouka nadaljavo. S čim ste se recimo soočali? So imeli učenci oziroma ali imajo vsi učenci dostop do računalnika? Zdaj le ugotavljamo, še vedno nekaj računalnikov posojamo, nekaj smo jih pridobili, prav tako internetna povezava je problem, tako da v prvem tednu smo v bistvu vsi bili vrženi v vodo, lahko rečem, tako da smo se v bistvu znajdli tako, kot smo se. Otroci so dostopali z mobilnimi telefoni, najrazlično, potem smo klicali domov, kakšen je sprejem, kako delajo. Šele zdaj le v tretjem tednu nekako realno sliko dobivamo, tako da še imamo nekaj učencev, za katere imamo zdaj pripravljene še računalnike in pa največja težava je internetni dostop. Če ga nimajo doma, ga je potrebno potem pač urediti in pa upamo, da bomo to v najkrajšem času tudi uredili. Teh učencev pa ni veliko. Učitelji tudi zagotovo zdaj ne počivajo, kako je organizirano delo, kako tečejo pravzaprav, kako se pripravljajo na sam pouk, ne? Ker ne nazadnje morajo imeti tudi priprave narejene vnaprej. Po aktivih delujejo učiteljice od 1. do 9. razreda, od 1. do 5. razreda aktiv razrednih učiteljev, potem pa predmetni učitelji, tako da se dogovorijo. Imamo dogovor, da v nedeljo zvečer oddajo ves material za cel teden, tako da načrtujemo tedensko, da lahko otroci potem pristopajo in pa delajo po lastnem tempu, ker vemo, da so tudi otroci številčnejših družin in je mogoče samo en računalnik in je to tudi problem, tako da v tem tednu bi naj, pač v enem tednu bi naj uredili to, kar so učitelji pripravili. To je v bistvu tedenska priprava vseh naših učiteljev, drugače pa je vsakodnevno spremljanje na kanalih, odgovarjanje, klicanje staršev, klicanje tudi učencev, tudi po pošti, tako da je to nenehen stik in pa iskanje še vedno boljših rešitev. Vsi se učimo, situacija je nova, takšne situacije še nismo imeli, tako da je to kar velik zalogaj in izziv. Upamo, da vse poteka tako, kot mora. Povratne informacije so zelo dobre. Zdaj poteka anketa za učence. Naslednji teden bomo pa še starše povprašali, s čim se dejansko spopadajo zdaj v tem času. Vem, da je velika odgovornost tudi na njih. Vendar pa moje svetovanje vsem mojim sodelavcem je, da več je manj, da je delo primerno, tako da lahko otroci sami delajo, nam bodo pa zdaj sami sporočili, ki jih če v žuli. Rekli ste, da ste pripravili anketo, kar veliko staršev iz raznih šol, ne zgolj vaše, ne, se je oglasilo na družbenem omrežju na Facebooku, da imajo precej več dela zdaj tudi oni, ne, na nek način, da so prevzeli učiteljsko vlogo. Imate vi mogoče ta prve informacije, čeprav anketa še ni že sporočene, mogoče je že kakšen starš kaj potožil, da mora dosti več delati zdaj z svojim otrokom? Vsekakor starši si bi želeli še povratne informacije oziroma, da bi rešitve dajali in podobne zadeve, vendar ni smisel pouka nadaljavo, da starši to delajo. Jaz prosim starše in pozivam, da samo pomagajo sneti gradivo in jih dejansko usmerjajo, naj otroci sami delajo z njihovim tempom, koliko lahko. Bomo pa pomagali na vseh možnih načinih, kako se pomaga, da se snov usvoji. Se pravi, ne priganjati, svoj tempo naj imajo učenci, tako kot so ga verjetno deležni oziroma so ga lahko imeli tudi pri pouku, ne? Ker konec koncev imajo učenci različne sposobnosti in ne morejo vsi vsega narediti naenkrat. Vsekakor pa delovni dan v šoli ali pa delovni dan doma je različen, ne? Tako da je res potrebno se organizirati doma. Še enkrat govorim, da naj bi učenci, otroci sami delali po njihovih sposobnostih, tako da se to odraža. Smo pa vsi na razpolago, da pomagamo tako ali drugače, tako da zdaj, ko se bo še pošta in vse ostalo vzpostavilo, jaz mislim, da bomo imeli direkten stik in da bomo lahko res pripeljali te dneve, ki potekajo takole osamljeno v šoli in pa zelo pestro doma, kar se da uspešno do konca. Povejte, imate mogoče še vedno organizirano svetovalno službo, tako kot v času izvajanja pouka v šoli, je verjetno možno dobiti tudi svetovalno delavko zdaj?
Mi smo aktivirali vse učitelje, svetovalne službe, knjižničarke, tako da delamo vsi, tudi spremljevalke bomo zdaj s 1. aprilom v bistvu vključili, da se bodo povezale z družinami in da bodo pomagale. V glavnem celotna svetovalna služba pri nas je, ker imamo dva psihologa, pedagoginjo in pa še specialnega pedagoga, tako da res dela, prav tako delamo z mobilno službo, vse deluje tako, kot je delovalo, ko je pouk potekal v učilni zidani. Imate mogoče še kakšno sporočilo za vaše učence? Seveda, dragi učenci, želim vam kar se da uspešno delo. Delajte po svojih zmogljivostih, po svojih močeh. Ostanite doma, pazite nase in oglasite se nam. Med prvimi aktivnostmi, ki so jih srednje šole naredile za izvajanje pouka na daljavo, je bilo vzpostavljanje sistema. In čeprav verjamem, da so srednje šolci bolj računalniško pismeni kot osnovnošolci, so tudi marsikje v srednjih šolah morali poskrbeti za osnovno računalniško pismenjevanje in tudi računalnike za svoje dijake. Veliko izzivov, kako vse to urediti, imajo tudi na srednji šoli za oblikovanje Maribor, kjer imajo sicer 3-letni program za frizerje ter 4-letna programa za tehnike oblikovanja in medijske tehnike. Tudi tu, tako kot po vseh drugih srednjih šolah, osnovnih šolah in nenazadnje tudi fakultetah, izvajajo pouk na daljavo. Z mano je ravnateljica te šole. Povejte, kakšni so bili pravzaprav, ne bomo zdaj rekli prvi ukrepi, ampak prve aktivnosti vzpostavljanja pouka na daljavo? Tako seveda, prve aktivnosti so bile eno splošno navodilo, kako se lotiti vse zadeve. Tudi naši učitelji, bom rekla, čeprav imamo programe, kjer se dosti dela že z računalnikom, seveda nismo bili vajeni v takšni meri in takšni količini dela na daljavo, še posebej ne pri splošnih predmetih in pa tudi v programih, ki jih imamo, ki niso toliko vezani na samo to računalniško pismenjevanje in na delo z računalniki. Tako da na začetku pač nekaj navodil, izključno malo se je vezalo na urnik, malo nekako na neko čisto praktično delo. Potem pa je vsak dan prinesel svoje, soočali smo se s težavami, tako kot vse šole, z dejansko pomankanjem veščin in tega znanja za uporabo te tehnologije, ampak mislim, da vsak dan se pozna napredek tako pri dijakih, kot tudi pri učiteljih. Zdaj dejansko, da bodo gledalci vedeli, katere vse programe tukaj izvajate na tej šoli. Ja, torej na naši šoli imamo 3-letni praktični program, bom rekla, frizerja in pa 2 4-letna programa tehnik oblikovanja in pa medijski tehnik. To pomeni, da tudi nenazadnje ne uporabljajo vsi računalnika pri pouku tistem klasičnem, ne? Zdaj pa verjetno se tudi pozna tu razlika, ne? Nekateri so bolj vešči, drugi manj, se soočeni bili oziroma so vam povedali, da imajo kakšne težave. Seveda, v programih, se pravi 3-letnem programu frizer, tam je bolj praktično delo, ker je bolj pomemben stik z ljudmi, ker je pomembno, se pravi, so te veščine, ročni spretnosti. Tam je pouka z računalnikom malo, ne? Se pravi, tiste neke osnovni predmeti, da se naučimo tistega osnovnega računalniškega dopisovanja, komunikacije. Pri tehnikih oblikovanja pa odvisno, če to grafični tehnik obvladujejo programe, če pa so to modni in pa moče uporabni, pa nekoliko manj. Medijski tehnik pa tudi preko stroke se precej uporabljajo programi, vendar bom rekla ne toliko kot spletne učilnice in kot neko to učenje nadaljavo, ampak bolj delo z samimi programi, aplikacijami, ki jih potrebujejo pač v svojem strokovnem delu. Kako pa dijaki zdaj po teh 2 tednih, skoraj 3, usvajajo znanje te e-učilnice, spletne učilnice? Se vidi nek napredek mogoče od prvih dni do zdaj? Seveda, napredek se vidi malenkost tudi zato, ker vsi smo morali na nek način splavati skozi to tehnologijo, se naučiti in priučiti zadev od danes do jutri. In bolj kot so tudi učitelji postajali organizirani, se tudi potem dijaki posledično postajali organizirani. Se še najdejo posamezniki, ki pač ne upravljajo zadev, ki se ne javijo, mi jih kličemo, kontaktiramo starše, ampak to so mladostniki, to so vseeno neka druga populacija kot osnovna šola, kjer tudi starši nima vedno vpliva na njihovo delo. Tako da, kako bomo to reševali, še čakamo na nek način navodila z ministrstva. Drugače pa, verjamem, tako kot vse srednje šole, se tudi mi nekako probamo približati dijakov, spodbujamo pri tem delu, spodbujamo tudi učitelje, kajti tudi oni so v nekem stresu in skupaj jaz mislim, da bomo pripeljali stvar pozitivno do konca, kajti res vsak dan se pozna, vse stvar izboljšuje. Ne nazadnje pa praktičnega dela zdaj predvsem v sodelujočih podjetjih ne morejo izvajati, torej prakse ni. Verjetno je zdaj tista vsebina pouka
temelji bolj na teoretičnem delu. Tako, seveda določene vsebine, ne vse, določene vsebine se dajo povezati tudi s praktičnim delom doma. Ne, tako pri, bom rekla, medijskem tehniku, kjer je tu kakšna montaža, fotografiranje, to lahko recimo se kaj fotografira iz okna, ne, skozi okno in potem se to zmontira in se naredi kakšen filmček, karkoli. Pri modnih imajo verjetno kakšne šivilne stroje doma in oni kaj zašijajo, še dobijo takšne naloge te vrste. Pri vsakem se da, morda še najbolj problematični so ravno frizeri, ker dejansko stika več ne sme biti znotraj družine, koliko pač lahko koga postrižejo, navijajo, to še. Je pa tudi odvisno seveda, kakšne so te so ti lasje doma, s katerimi lahko razpolagajo. Večino pa se to praktično delo dejansko nekako pregleduje skozi delo na lutkah, pa se potem posname, pa se video naredi, pa se pošle učiteljem in na tak način poskušamo nekako reševati ta praktični del do neke mere. Kakšen je pa zdaj pravzaprav delovni dan enega od profesorjev? Drugače zagotovo, pripraviti se mora vnaprej, imajo tedenske priprave ali kako? Glejte, učna priprava je stalnica vsakega dela učitelja, se pravi, tudi ko je redni pouk, morajo imeti učne priprave, morajo se pripravljati na ure, pač v drugačni obliki. Sedaj smo prisiljeni v neko drugo delo, kar pomeni ravno tako, da morajo biti cilji določeni, metode dela in tako naprej, tako da ravno tako ostaja učna priprava, kot je bila, ampak vsebina bo nekoliko prilagojena učnemu načrtu, seveda še vedno morajo slediti, kolikor se da učnemu načrtu, bodo seveda prilagajanja, ker se vseeno ne gre, kot če je stik uživo, ampak delamo nekako po urniku, se pravi, da ko imajo razredi na urniku predmet, takrat je učitelj z njimi v stiku in pa potem določene ure se določijo, ko učitelj pregleduje naloge, ko jih potem vrača, ko z njimi komunicira. Še bo potrebna delna organizacija, malo seveda zdaj, ko bomo dobili navodila, kako vse to preverjati in ocenjevati, bo se verjetno urnik tudi nekoliko prilagodil ravno tem potrebam ocenjevanja, preverjanja, komunikacije, da se ne bodo pač predmeti križali med seboj. Zdaj do tega preverjanja in ocenjevanja pravzaprav verjetno še ni prišlo, da bi, ne vem, razen neke praktične naloge, kot ste omenili, tisto se verjetno da montažo in podobno oceniti, ne? Ostalega pa verjetno ne. V tem trenutku ostalega še ni, nekako že delamo en načrt, kajti da se preko videoposnetka se da odgovarjati, ne, se dajo stvari preverjati, tudi te sodobne aplikacije omogočajo številne vprašalnike, kvize, kar lahko tudi v rednem pouku se uporablja in se dejansko pri urah tudi uporablja, tako da je en kup možnosti, s katerimi se lahko preveri znanje, se tudi časovno določi, kdaj lahko. Edina težava je res morda pri posameznikih, kjer imajo slabo internetno povezavo in pa morda slabši računalnik ali pa je družina številčno močnejša in morda, ne vem, oba starša delata na daljavo, pa še otroci, to so težave, takrat se bomo posameznikom pač prilagodili. V osnovnih šolah poteka sodelovanje precej aktivno tudi med šolo in starši. Kako je zdaj tu v tej izredni situaciji na neki srednji šoli? Mi smo vedno dostopni tudi za sporočila staršev preko e-asistenta ali pa preko elektronske pošte, tako večinoma, torej komunikacija poteka tako, vendar je v tem trenutku bolj enostranska z naše strani, se pravi, če otrok, če dijak ni odziven, pokličemo najprej njega, če se on ne odzove, pa potem starše obvestimo o zadevi, zdaj vse ostalo pa pač bomo videli, kako bo naprej. Evo, toliko torej izpred srednje šole za oblikovanje Maribor, kjer še ne morejo tako kot drugotne tudi ne ocenjevati. Vsi skrati pa upamo, da bomo tale izziv, tole izkušnjo z novim virusom korona opravili za odliko. V občini Lovrenc na Pohorju so že pred nekaj dnevi pristopili k akciji izdelave obraznih mask, ki jih bodo razdelili v gospodinjstva. Zdaj po vladni odredbi, da morajo ljudje uporabiti maske v vseh zaprtih javnih prostorih, pa je akcija postala zelo aktualna. Ob tem pa v Lovrencu na Pohorju še vedno temeljito izvajajo vse druge ukrepe in nudijo pomoč svojim občanom. Poglejmo, kaj je povedal njihov župan. Spoštovani gledalci in gledalke, uporaba obraznih oziroma zaščitnih mask te dni nekako vznemirja javnost,
na prvem mestu zaradi preventivnega ukrepa oziroma odredbe vlade, da moramo zdaj vsi v zaprtih javnih prostorih nositi zaščitne maske, hkrati pa tudi zaradi tega, ker je kar precej veliko pomankanje v Sloveniji tistih pravih zaščitnih mask, ne nazadnje pa tudi higienskih. Pa vendar so se v občini Lovrenc na Pohorju odločili pristopiti že pred dnevi, zdaj pa še malo bolj resne k akciji, da bi vsako gospodinstvo dobilo eno tako obrazno higiensko masko. Z nami je gospod župan, ki nam bo povedal malo več o tem. Kakšna akcija, za kakšno akcijo pravzaprav gre? Ja, lepo zdrav vsem poslušalcem, gledalcem, tudi vam. Dejansko ste problem nakazali sami. Ne? Velik problem je zaradi pomankanja, zaradi dolgih dobavnih rokov. In odločili smo se, da vsako gospodinstvo dobavimo eno obrazno masko, hkrati pa skušamo s prostovoljci v kraju zašiti obrazne maske, ki bi jih prav tako poslali v gospodinstva. Opaziti je, da so se posamezniki že kar potrudili, a ne marsikdo si obrazno masko izdela sam. Dejansko so naštudirali takšne ali drugačne načine, kako masko izdelati, in to njihovo znanje bi želeli uporabiti za dobro vseh občanov, zato smo pozvali prostovoljce, objavili poziv, da naj se javijo tisti, ki nam želijo pomagati, in bomo pripravili obrazne maske za vsako gospodinstvo. Se pravi, za vsako gospodinstvo, tako da bo eden od članov ne nazadnje lahko tega gospodinstva šel v trgovino, šel na pošto oziroma vse stvari, kar jih ima za urediti. Ne? In seveda gre za tiste maske, ki bodo pralne, ki bodo torej za ponovno uporabo. Maske, ki smo jih kupili od dobave, so dejansko pralne za 70 pran in so lahko v uporabi dlje časa. To, kar bi pa izdelali sami, pa bodo tudi izdelane iz kirurškega blaga, tako da tudi pralne, in dejansko potem premostimo neko daljše obdobje, ker epidemija zna še potrajati. Zavedati se moramo vsi, da te obrazne maske niso tiste prave zaščitne, ki bi nas obranile pred virusi, pa vendar nošne ne take maske deluje še vedno preventivno, kaj ne? Seveda, cilj je, da čim bolj samozaščitno delujemo, in tukaj pomaga tudi vzgled, že sam, če uporabljaš obrazno masko, tudi če ne greš v inštitucije. In želja je, da dejansko vsi uporabljajo te maske, da si jih nadenejo, da pokažejo, da spoštujejo ukrepe, da razumejo problem in da je oseba čim bolj zaščitena, kamorkoli vstopa. Boste poskrbeli zraven še za navodila, kako se pravilno da masko gor in kako se da dol, ker ne nazadnje lahko tudi pri tem napačni uporabi mask škodujemo. Točno tako. Dali smo že obvestilo na splet, kjer smo že v osnovi zapisali ta navodila, kako ravnati z maskami. Ob sami dobavi pa vsaki maski pripada še en listek, na katerem bodo pa natančnejša navodila tudi zapisana. Ste pa verjetno sprejeli še kar nekaj preventivnih ukrepov v sami občini od tistega začetka epidemije, od takrat zaprtja prvih zadev, prvih vladnih odredb je minilo zdaj že kar nekaj dni, tako da verjetno v sami občini delujete že precej preventivno, samozaščitniško. Delujemo, sproti spremljamo ukrepe, ki pač z državne ravni enostavno prihajajo, so vedno bolj striktna, razumemo, da to pri ljudeh povzroča takšno ali drugačno, morda tudi osebno stisko, in skušamo v tej smeri predvideti tudi tiste ukrepe, ki bi jim dejansko pomagali. Od vzpostavitve telefonskih številk, kamor lahko pokličejo v kakršnih koli težavah, do seveda ravnanja na nivoju štaba civilne zaščite, ki tudi to stanje v občini analizira, in vsako jutro na županovem kolegiju sprejmemo ukrepe, ki so v tistem trenutku potrebni. Kako pa kaj občani sprejemajo vse te ukrepe? Od začetka verjetno je bilo kar malo nejevere, zdaj pa verjetno tako kot drugod po Sloveniji že resneje pristopajo. Drži. Čeprav moram povedati, da že od samega začetka v občini Lovrenc na Pohorju nekih posebnih težav tukaj ni bilo. Ljudje so dokaj hitro sprejeli, da je zadeva resna, in nekih, bi rekel,
pojavov, ki bi zahtevali nujno ukrepanje ali pa bolj striktna ravnanja, ne zaznavamo. Tako da ljudje se držijo ukrepov, navodil, spremljajo tako na občinski strani kot na vladnih straneh oziroma straneh pristojnih inštitucij in je vzdušje dokaj umirjeno. Čeprav pa verjamem, tako kot sem že prej povedal, da ljudje pa vseeno v nek stres prihajajo in morda je to nekaj, kar bomo čutili šele v prihodnjih tednih, mesecih. Imate sicer tudi organizirano kako pomoč za starejše, za onemogle ali pa ne nazadnje je bilo potrebno karkoli urediti glede varstva otrok? Dejansko smo vse te ukrepe sprejeli, zastavili delo pri teh ukrepih, pojavov samih potreb, pa zaenkrat nismo detektirali. So posamezni klici v zvezi z dostavo hrane, morda nakupi s strani oseb, ki niso v stanju, da jih izvedejo, ampak varstva otrok recimo nimamo nobenega primera potrebe, služba oziroma ukrep in ravnanje v tem primeru pa je zorganizirano. Družabno življenje je verjetno zamrlo, kako se zdaj kaj to rešuje, ni verjetno nobenih težav. Je zamrlo in tukaj se zdaj pač opaža ta sodobna komunikacija, ti socialni mediji, dosti več je pa tukaj nekakšnega, bi rekel, komuniciranja in, če lahko temu tako rečemo, druženja preko teh socialnih medijev. No. Kar pa bo ne nazadnje zagotovo tudi minilo, če se bomo še naprej držali vseh ukrepov, kaj ne da. Vsekakor. Nujno je pa držanje ukrepov, spoštovanje navodil, samozaščitno ravnanje, to pa v vsakem primeru, da to krizo, epidemijo čim bolje prebrodimo. Tako, javili smo se torej iz Lovrenca na Pohorju, kjer občina z vsemi ostalimi inštitucijami stopa v korak proti oziroma za občane, za njihovo pomoč in verjamemo, da bodo skupnimi močmi prebrodili tudi to izredno krizno situacijo. O vladni odredbi, da mora imeti vsak državljan, ki stopa v javne zaprte prostore, tudi zaščitno masko, je postala aktualna tudi civilna pobuda za šivanje higienskih obraznih mask v Rušah. To so sicer sprožili že prejšnji teden preko družabnih omrežij, zdaj pa postaja vse bolj pomembno. Išče prostovoljce, ki bi jih šivali, prav tako tudi tiste, ki bi lahko podarili material. Pobudnica akcije, pri kateri v Rušah spodbujajo šivanje mask, ne samo zase, ampak tudi za starejše občane in druge, ki se jih sami ne morejo zašiti, pravi. Že nekaj časa se je pojavljalo vprašanje, kako priti do maske. To se sprašuje že cela Slovenija. Moj pomislek je bil, če se stvari zaostrijo, kako v občini zagotoviti neko varno gibanje v trgovini, v lekarni. Sedaj smo videli, da so ukrepi iz strani države se še bolj zaostrili in dejansko vsak, ki gre v trgovino, mora imeti masko. Mi že nekaj dni nazaj smo pričeli z pobudo, z klicanjem posameznikov in pa seveda društev, da bi sodelovali, da bi pomagali pri tem zbiranju bombaža, gumic, trakov in pa posameznikov, ki imajo možnost, ki imajo nek šivalni stroj, da bi šivali te pralne maske. Ljudi, ki bi lahko zdaj šivali ali prispevali blago, trakove in elastiko, iščejo po vsej občini. Tako smo klicali seveda posameznike in na Smolniški del in v center Ruš, Bezeno in Bistrico, aktivirali tudi posamezne društva, ki na tem območjih delujejo, ker se posamezniki med sabo bolje poznajo in vejo, kdo bi lahko kaj. Najprej smo se seveda dogovorili in videli, koliko je tega materiala, koliko se da teh mask izdelati in pa v kakšnem času se da kakšna količina sploh narediti. Določili smo si nek približno enak kroj zaradi tega, kar je enostavne, da vsi delajo približno po enakem, zelo preprostem principu in da čim prej pridemo do čim več mask, ki se lahko razdelijo, predvsem v prvi vrsti starejši populaciji v celotni občini. Pomagali pa bodo drugim, ki jim bodo dali te higienske obrazne maske. Gre izključno za tako imenovane higienske maske.
To so maske, mi smo gledali, da je ta material zelo debel, da delamo v dveh, treh slojih, da se res prepreči neka okužba v celoti, tako mi ne moremo tega garantirati, ne. Če bi Slovenija imela dovolj teh mask, ki lahko to garantirajo, potem se danes tukaj ne bi pogovarjale. Je pa to vsaj ena osnova, za katero lahko človek vsaj gre ven in si kupi tisto najnujnejše, čeprav enkrat, dvakrat na teden. Mi seveda opozorimo, da je treba maske prekuhati, ker za to enostavno nimamo niti možnosti, niti časa. Prekuhati, prelikati in seveda po uporabi previdno odstraniti iz obraza in ponovno spet prekuhati in prelikati. Ne. So se pa zaenkrat dogovorili, da je prvi kontakt lahko civilna zaščita. Tudi jaz veliko sedaj sem na vezi z njimi, namreč oni tudi bodo priskrbeli določen material, ki ga bomo mi seveda dali tem, ki šivajo v tem trenutku, je seveda material najpomembnejši in pa tudi pomembno je, kdo bo te maske delil, če bomo prišli do večjih količin in civilna zaščita je tukaj najprimernejša. Seveda pa preko družbenih omrežij najdejo ljudje to kontakte, tako da mislim, da tisti, ki želijo pomagati, bodo našli pravo pot. Tako da pozivajo tako prostovoljce, ki bi radi pomagali, kot tudi tiste, ki potrebujejo maske, da se javijo. Toliko za danes. Vse informacije v zvezi z aktualnim dogajanjem spremljate tudi na naših spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Vsak dan ob 18. pa lahko na našem Facebook profilu VKTV spremljate tudi trening s Tomažem Barado in trenerji. Ob 20. jogo z Majo Vlasak, ob 21. pa si oglejte praktične nasvete za duševno zdravje z Majo Fridal. Želim vam lep preostanek večera ter ostanite doma in ostanite zdravi. Srečno!